zaslonjeni dirkalnik oneži kožo in dvigne srčni utrip. Ob hitrostnih preizkušnjah začutimo energijo življenja, strast in pogum za uresničevanje naših sanj. Brez oklevanja, s polno hitrostjo in le nekaj metrov od dreves. Vsak uspešno odpeljan novinek prinese vulkače zadovoljstvo. To je občutek uspešnega obvladovanja strahu, stresa in adrenalina. Dirkač ima dogajanje pod nadzorom, zato na varnost tako sprejme. Vsaka kombinacija, kjer ujame ritem sovoznikov in napotki in plesen dirkalnika, izpolni delček njegovega hrepenenja. Week is free. I'm not a businessman, I am just a rally driver. And I start on Monday relax, Wednesday relaxing, Tuesday is tire choice, and then on Wednesday we start with recce, Wednesday and Thursday, and on Friday, Saturday is the rally, and you just focus on the rally driving and you do nothing else, you try to put everything out of your mind, just be in the rally car and try to be the fastest. I mean, I'm waiting for this week every time. V rallyju, kot enemu najdražjih športov, so razlike med tekmovalci na zven izredno velike. Na eni strani so profesionalne ekipe, kjer dirkači dejansko mislijo samo na vožnjo. Njihovi sodelavci pa skrbijo za vrhunsko pripravo dirkalnika, logistiko in ustrezno prehrano. Na drugi strani dirkajo skromni zasebniki, ki jim prijatelji pomagajo za sendvič in iskren stisk roke. Čeprav je njihovo dirkanje preprosto, imajo za rally ravno toliko ali celo več strasti od vodilnih favoritov. Do trenutka, ko sedajo za volan, so dirkači posebno običajni ljudje. Takrat pa do izraza pridem njihov drugi jaz. Ta čelado na glavo je to vsekakor posebno drug svet. Medtem, ko se večji del leta ukvarja z težavami, bodi si v podjetju, bodi si z nekimi družinskimi zadevami, ko si oče, mož in tako naprej, se tukaj zgodba posebno spremeni, saj postaneš kar naenkrat dirkač. Na dirki pa, ko sedeš v tekmovalno avto, je to popolnoma druga stvar. Prevzamejo se mene drugi občutki, neko zadovoljstvo, ampak istočasno pa velika odgovornost, ker vedno vse pri rallyju nisi sam. Jaz se najlažje umirim tako, da se osredotočam, potem pa v bistvu par ovinkov odpeljem in po parih ovinkih je pa že pač se umirim, pa v ritem padem. Tvori tudi to okolje, se je veliko lažje, kot pol nazaj domov. Tako da, ko pride sem, moraš jaz odmisliti vse stvari, ki se ti mogoče dogajajo doma, ali pa, ne vem, problemi mogoče kakršni koli, ali pa kaj tazga, pač moš prijeti sem z bistro čisto glavo. Saj jaz sem tak, ki sem čist drug človek, ko sem za volanom in izbruknejo potem mogoče druge emocije. Zato v dirkalni sedajo osebe po vsem različnih značajev in poklicev. Gradbinec, hotelir, zobotehnica, inženir in študent. So le nekateri profili, ki jih je premamila dirkaška pisarna. Na vsakdanji ravni smo si precej različni, pa smo delamo zelo različne stvari, smo tudi pri izobrazbi zelo različni. Mogoče na vsakdanji ravni se sploh ne bi imeli kaj dosti za pogovarjati. Tukaj v dirkalniku pa imamo vsi isto stvar in isto strast in isto za isti cilj delamo. Bistvo rallyja je tudi po več desetletni evoluciji postalo enako. Walter Earl je bil v 80-ih letih eden največjih zvezdnikov svetovnega rallyja, ki je z Audijem pisal zgodovino in vpeljeval štirikolesni pogon. Dvakrat je svetovni prvak pa se tudi danes, ko je dopolnil 66 let, še vedno usede za volan svoje brutalne mercedese skupine B. Svetovni prvaki v rally niso stopili zaradi slave in milijonskih zaslužkov, temveč zaradi pristnega hrepenenja po obladovanju dirkalnika. Na prvih hitrostnih preizkušnji so zato občutki poznejšega svetovnega prvaka in zasebnika enaki.
V redju namreč vsak začne kot amater. Na svoje prvi dirki je voznik najbližje prvinskemu občutku strasti in sreče. Takrat ga še nihče ne pozna, nikomu ne odgovarja in na cesti ne čuti nikakršnega pritiska. Tam so samo on, emocije in dirkalni avtomobil. Pod čelado maske padajo. To velja tako za svetovne prvake, zasebnike, stare mlade dirkače, kot tudi za fante in punce. Če lahko fanti izkoristijo fizično moč, so punce pogosteje bolj mirne, preudarne in konstantne. V dirkalniku se pa vse pogliha. Cilj je šampanjec namenjen le najboljšim. Zanos, hrepenenje in pogovor o naslednji dirki pa si delijo vsi, ki uspejo premagati ovinke ter pasti relija. Srečen ni le zmagovalec, srečni so vsi, ki lahko obiščejo dirkaško pisarno in v njej zaživijo svojo največjo strast.